Prtljažna vrata so pogonska in jih je mogoče odpreti ali zapreti samodejno in sicer prek. Ukazal na instrumentni plošči. Daljinskega upravljalnika. Gumba na prtljažnih vratih. S kratkim pritiskom ene od tipk se premikanje prtljažnih vrat zaustavi, če je to potrebno. Ko se prtljažna vrata zaustavijo, jih lahko premikate ročno. Ali znova zaženete električni pomik vrat tako, da pritisnete enega od gumbov. Največjo višino odprtosti prtljažnih vrat je mogoče nastaviti. Tako se bodo vrata samodejno zaustavila v izbranem položaju. Če želite nastaviti višino, ročno nastavite višino vrat v želeni položaj, ko so prtljažna vrata dvignjena. Ta položaj shranite tako. Prtljažna vrata lahko zaprete, če uporabite enega od zgoraj navedenih ukazov. Gumb za zapiranje najdete v spodnjem delu prtljažnih vrat.